Vizualizacija elektrostatičnega polja. Pri poskusu z uporabo dielektričnih delcev, semen, vizualiziramo elektrostatično polje med elektrodama različnih oblik. Za vzpostavitev elektrostatičnega polja uporabimo visokonapetostni vir, ki na izhodnih sponkah daje napetost okrog 25 kV. Rokovanje s tem virom od uporabnikov zahteva kar največjo previdnost. Vsi deli, ki so pod visoko napetostjo, so zaščiteni z zaščitnim steklenim pokrovom. Prepovedano je dviganje zaščitnega pokrova, preden se napetost na voltmetru ne zniža na nenevarno nizko vrednost pod 100 voltov. Prepovedano je pritiskanje na vklopni gumb ali končno stikalo pri dvignjenem zaščitnem pokrovu. Pri opazovanju uporabimo stekleno posodo Petrijevko, v katero nalijemo ricinovo olje. To predstavlja medij, v katerem se semena lahko premikajo z relativno majhnim trenjem. Relativna dielektričnost ricinovega olja je okrog 2. V ricinovo olje nasujemo travna semena z relativno dielektričnostjo okrog 80. Ker je dielektričnost delcev, semen, večja od dielektričnosti medija, olja, se semena pod vplivom električnega polja postavijo z daljšo osjo v smeri silnic in na ta način vizualizirajo polje. Najprej opazujemo elektrostatično polje med vzporednima, ravnima elektrodama, s katerima simuliramo ploščni kondenzator. Visokonapetostne priključke priključimo na kontakte elektrod. Razdaljo med elektrodama nastavimo na približno 4 cm. Nad elektrodi postavimo stekleno posodo z oljem in travnimi semeni. Spustimo zaščitni pokrov in vključimo visokonapetostni vir s pritiskom na gumb. Opazujemo dogajanje v posodi z oljem in travnimi semeni. Semena med ploščama se zasučejo v smeri polja in povežejo v kolone. Polje med ploščama je homogeno. Semena nad ploščami mirujejo, ker tam polja ni. Ko se semena v stekleni posodi umirijo, sprostimo gumb. Rdeča lučka mora ugasniti in napetost na voltmetru se mora znižati pod 100 voltov, preden lahko dvignemo pokrov. Semena premešamo, da bodo zopet razporejena čim bolj enakomerno. Stekleno posodo pomaknemo na rob plošč, da bi opazovali polje ob robu. Opazimo, da je polje tam nehomogeno. Pravimo mu stresano polje. Opazimo tudi, da so silnice tam ukrivljene ter da so pravokotne na površino plošč. Poskus ponovimo z elektrodo v obliki konice, trikotnika. Razdaljo med konico in ravno elektrodo naravnamo na približno 3,5 cm in nanjo postavimo posodo s semeni. Vključimo vir, da se semena razporedijo v smeri polja. Opazimo nehomogeno porazdelitev polja. Silnice so gostejše ob konici, ker je tam polje močnejše. Ob obeh elektrodah so silnice nanju pravokotne, saj sta njuni površini ekvipotencialni ploskvi. Pri hitrem predvajanju posnetka je opazna tendenca gibanja semen med elektrodama, in sicer navznoter k območju,
kjer je polje močnejše. Ta pojav gibanja naelektrenih delcev v nehomogenem električnem polju imenujemo dielektroforeza. Ta nastane zato, ker se delci v polju polarizirajo, pa rezultančna sila nanje ni enaka nič, če polje ni homogeno. Poskus nadaljujemo s koncentričnimi okroglimi elektrodami, s katerimi simuliramo koaksialni kabel, žilo in plašč. Po vklopu vira nam razpored semen prikaže smer polja, ki je med elektrodama radialna, od žile proti plašču. Prav tako opazimo, da je polje le med obema elektrodama, ni pa ga na elektrodah in izven plašča, oziroma je bistveno šibkejše. Če natančno opazujemo dogajanje med elektrodama, vidimo, da se je gladina olja med elektrodama rahlo dvignila, medtem ko na samih elektrodah gladina upade. Tudi olje je namreč dielektrik, pa so električne sile nanj v nehomogenem polju usmerjene iz prostora s šibkejšim v prostor z močnejšim poljem. Ob koncu preverimo vpliv polaritete na zasuk delcev semen. Najprej postavimo semena med dve vzporedni ravni elektrodi in vključimo napetost, da se razporedijo v skladu s poljem. Po izklopu obrnemo ploščo z elektrodama in stekleno posodo in s tem zamenjamo polariteto sponk na elektrodah. Ko ponovno vklopimo vir, se semena ne obrnejo, ampak obdržijo smer. Sklepamo lahko, da usmerjenost semen ni občutljiva na usmerjenost polja.